pred 7 leti, ne, kar je zdaj podeljujemo že 6, smo razmišljali, kako bi pravzaprav pokazali na zdravnike in farmacevte, ki delajo vsak dan s pacijenti, poleg tega pa še raziskujejo po delu, bodi si v svojem prostem času ali pa čez vikend in tako naprej. No in svoja dela tudi objavljajo v velikih mednarodnih revijah, pomembnih mednarodnih revijah in s tem prispevajo k svetovni medicini. Tega vsega smo se nekako premalo zavedali in rekli smo, dajmo te nagraditi, dajmo jih pokazati javnosti. Kriteriji so popolnoma jasni, komisija je povsem neodvisna iz 9 držav, 9 zelo pomembnih zdravnikov, profesorjev je v tej komisiji. Z napredkom teh nagrad smo zelo zadovoljni. Moram reči, da se pač kriteriji so se zaostrili v zadnjih letih, zato ker smo imeli tako veliko prijav, ki se niso dale več obravnavati, bodo pa prispevki če dali bolj kvalitetni. Mi pravzaprav tega res nimamo nič. Mi smo sicer zelo dobro podjetje, nismo najboljše podjetje, ampak smo pa ves čas socialno usmerjeni. Ne samo navzven socialno usmerjeni, tudi navznoter. Sodelavci se razumemo med sabo, si pomagamo in tako naprej. Ta nagrada je bila res narejena zato, ker smo rekli, del sredstev, ki jih zaslužbo bomo vložili v družbo oziroma bomo vložili nazaj v stroko.